Splošna pismenost današnjega prebivalstva omogoča, da se večina ljudi individualizira kot osebni posamezniki in ima možnost visokega osebnega kultiviranja. Branje je eden od glavnih načinov izobraževanja in osebnega oblikovanja. Zavedajoč se tega, da je dobro razvita bralna pismenost zelo pomembna za vsakega posameznika, je Mestna knjižnica Kranj leta 2008 pričela z organizacijo bralnih srečanj za starejše v Domu upokojencev Kranj in z bralno skupino Modrina v Mestni knjižnici Kranj. Bralna srečanja so namenjena dvigu bralne kulture, ohranjanju lokalne kulturne dediščine, pridobivanju in ohranjanju kompetenc ter socializaciji udeležencev. Temeljijo na prebiranju leposlovnih odlomkov in del, spoznavanju in ohranjanju kulturne dediščine, spoznavanju in ohranjanju ljudskega izročila, razvijanju bralne kulture, spodbujanju zanimanja za slovensko in prevodno leposlovje in pogovora o njem, razvijanju kritičnega vrednotenja prebranih del, izmenjavi izkušenj pri razvijanju bralne kulture, kreativnem pisanju, spodbujanju zanimanja za novosti na knjižnem trgu, medgeneracijskem sodelovanju z odraslimi, osnovnošolsko in srednješolsko mladino. Torej, jaz sem prišla v ta krožek zato, ker rada berem in sem zelo vesela, da sem se pridružila tej skupini, ker sama verjetno nikoli ne brala teh knjig, ki jih naša mentorca ponuja. Jaz sem bolj klasičen tip in bi brala verjetno klasike, tako pa zdaj berem tudi moderne romane in tako, in to mi je nekako v izziv in spodbudo. Moram reči, da sem postala zdaj zahtevna bralka. Ko jaz pridem v knjižnico, mi ni vsaka knjiga več všeč, ampak zdaj dobro pogledam založbo, avtorja, skratka, moram reči, da sem dobila veliko kvaliteto. Jaz sem ena izmed treh moderatork v skupini. Na začetku je bilo itak zelo malo udeleženk. No potem, v drugi sezoni, se pa zdaj ta skupina, ki je, no, se je nabrali pač teh 10 bralk, ki so zelo res fine, zabavne, rade berejo, tako da sem zelo zadovoljna. No? In v bistvu po vsakem srečanju recimo se prav napolnim s to pozitivno energijo, no? Tako da mi res ni žal. Danes v Mestni knjižnici Kranj deluje 15 organiziranih bralnih skupin. Vodijo jih strokovni delavci Mestne knjižnice Kranj in 20 usposobljenih prostovoljcev, voditeljev bralnih srečanj. Bralne skupine za starejše potekajo v prostorih Mestne knjižnice Kranj, v krajevnih knjižnicah Predvor, Šenčur, Jezersko stražišče, v krajevni skupnosti Golnik, v Domu upokojencev Kranj, Domu starejših občanov Predvor in Naklo ter v oskrbovanih stanovanjih v Kranju. Organizirana je medgeneracijska bralna skupina, bralna skupina za slepe in slabovidne uporabnike, obe potekata v prostorih Mestne knjižnice Kranj in bralna skupina za uporabnike s posebnimi potrebami v centru Korak. Primere dobre prakse smo želeli deliti tudi z drugimi ustanovami v Sloveniji. V sodelovanju z Javno agencijo za knjigo Republike Slovenije smo v knjižnici organizirali seminar z delavnico Organizacija in vodenje bralnih srečanj za starejše. Namenjen je bil strokovnim delavcem splošno izobraževalnih knjižnic, ki organizirajo aktivnosti za starejše, domovom upokojencev, prostovoljcem in organizatorjem aktivnosti za starejše. Projekt Modro, brati in kramljati je bil modro zastavljen projekt že od samega začetka. Mestna knjižnica Kranj se je v skladu s svojo strateško usmeritvijo v promocijo branja in pismenosti odločila za sodelovanje s prostovoljci. To nam je omogočilo, da smo projekt tako razširili, kot ga sicer z našimi lastnimi zaposlenimi, z lastnimi kapacitetami ne bi nikoli mogli. To sicer ni edini projekt za spodbujanje branja v knjižnici, je pa morda najbolj izpostavljen projekt. Zelo smo veseli,
da ga je tudi Mednarodna zveza za pismenost prepoznala kot vzoren, vzorčen projekt in ga tudi nagradila. Mestna knjižnica Kranj bo tudi v prihodnje razširjala bralno kulturo in informacijsko pismenost, saj smo zavezani branju in verjamemo, da prihodnost pripada pismenim ljudem. Sem začela hoditi, ko me je prijavila hči, je bibliotekar in dost bere, jaz pa nisem toliko veliko brala. Ko sem pa ostala sama, mi je bilo pa dolg čas in zdaj kako me čakam, da pridem. Všeč mi je, da povemo različna mnenja o knjigi, pač, katero beremo in se mi zdi zelo zanimivo. Jaz prihajam iz Romunije in sem preselila tukaj v Kranja že 4 leta nazaj. Ampak ni bilo lažje, da se učim, govorim po slovensko. In sem najdla na internet, na knjižnici spletni stran, sem najdla informacije na ta skupino. In potem sem prišla in je bilo odlično za me. Najboljša priložnost, da malo se pogovarjam po slovensko, berem po slovensko, in da bom imela boljši občutek na ta odličen jezik. Glede na to, da smo kadrovsko in finančno okrnjeni, smo k sodelovanju povabili prostovoljce, ki bi bili pripravljeni voditi bralne skupine. Zanje smo v sodelovanju z Inštitutom Antona Trstenjaka s profesor dr. Jožetom Ramovšem izvedli 60-urno izobraževanje, ki je trajalo več kot 1 leto. Ob zaključku letega je vsak prostovoljec imel formirano skupino, ki jo je bil sposoben voditi samostojno. S prostovoljci, usposobljenimi voditelji bralnih srečanj, se enkrat mesečno srečujemo na intervizijskih srečanjih, na katerih si izmenjujemo izkušnje, doživetja, koristne informacije, se izobražujemo in ne nazadnje tudi družimo ter se medsebojno motiviramo, si dajemo energijo in zagon za prostovoljno delo in delo s starejšimi. Kot organizatorka in vodja mreže bralnih skupin sem zelo ponosna na prostovoljce, vodje bralnih skupin, da jim delo s skupinami pomeni dodatno vrednost k vsakdaniku, zato je tudi veselje sodelovati z njimi. Naše sodelovanje je aktivno, dinamično, obenem pa prijateljsko in sproščeno. Pogovor o knjigi me neskončno obogati. Tako izmenjava različnih izkušenj pa videnega v knjigi, ker mogoče sam ne zaznaš. Je pa res, da se z leti ali pa s takim načinom pogovora v knjigi človek izur, da vid več plati noter. Preprosto tako začneš brati tudi, ne? Več plastno se mi zdi. Imamo res krasne bralke, strastne, ognjevite, zelo razgledane, tako da treba paziti, kakšno literaturo zbiraš, da si res ostaješ na neki kvaliteti. Zbiramo različne tematike, zato da se potem lahko tudi z nekimi osebnimi izkušnjami, ki jih ima vsaka od nas, lahko pove neko, bom rekla, pouči ali pa razširi nek obzorja posamezne bralke, udeleženke. Če veš, zakaj si tukaj in se potem tudi na to pripraviš, ker jemliš to kot, tudi, kot neko obveznost in pa tudi neko spoštovanje do bralcev, da se na to, da prideš z nekim ciljem pa z neko voljo in pa željo potem, da dobro odpelješ srečanje, ne, in da gremo iz srečanja za kanček bogatejši. Na srečanjih, ki so namenjena udeležencem, starim nad 60 let, ki so še aktivni in spremljajo sodobno dogajanje, se pogovarjamo o književnih delih slovenskih in tujih avtorjev, ki jih preberejo doma, o njihovih temah, slogu in tehniki pisanja ter razvijamo kritični odnos do literature. S svojimi predlogi vplivajo na vsebino srečanj in deloma na izbor književnih del. Strokovni delavci knjižnice jim na kratko predstavljamo dela
in jih seznanjamo z novostmi na knjižnem trgu. Srečanja potekajo v različnih terminih, enkrat tedensko, 14-dnevno ali mesečno po 1,5 ure. V skupini je od 8 do 14 udeležencev. S pomočjo sodobne tehnologije spoznavamo nove možnosti branja. Učimo se uporabo elektronskih bralnikov in si izposojamo elektronske knjige. Starejši ljudje so v večini zagovorniki tiskane knjige, vendar želijo biti seznanjeni z novo tehnologijo in njihovo uporabo. Elektronski bralnik jim predstavlja določene prednosti, možnost povečave črk, osvetlitev bralne površine na bralniku, bralnik je lažji od knjige, zato je primernejši za branje, na primer v postelji ali na potovanju. Na srečanja vabimo goste iz njihove generacije, organiziramo delavnice kreativnega pisanja in vabimo goste z področja založništva. Na srečanja so odlična. Se prijetno počutimo, se nekaj naučimo, malo pokramljamo, malo nasmejemo, pa še tudi včasih malo posladkamo s kakšnim sladkarijem na mizici in je zares je lepo. Beremo knjige, ki opisujejo življenje ljudi iz zelo različnih koncev sveta. S tem tudi spoznavamo druge kulture, drugačne razmišljanja, drugačen način življenja spoznamo skozi te zgodbe. Nikoli niso stvari samo resne in žalostne, ampak se tudi v težkih trenutkih najde kakšna iskrca, ki nas nasmeje in spravi dobro voljo. Srečanja v domovih upokojencev so namenjena oskrbovancem, ki se zaradi zmanjšanih fizičnih in zdravstvenih sposobnosti ne morejo udeleževati srečanj v knjižnici. Ker je to večinoma populacija starejših nad 80 let, so načrtovana srečanja bralno-pogovorna, saj udeleženci zaradi svojega stanja, otežena komunikacija, slab sluh, težave s spominom, večinoma niso sposobni samostojnega branja. Srečanja potekajo v dopoldanskem času, ker je to najbolj ugoden čas za delo v tej starostni skupini. Srečujemo se enkrat tedensko po 1 uro. V skupini je od 8 do 12 udeležencev. Vodenje in vsebina srečanj sta prilagojena sposobnostim in stanju oskrbovancev, zato zahtevata posebno obravnavo in pripravo programa. Na srečanjih prebiramo izbrane odlomke izvirnega slovenskega in prevodnega leposlovja, deloma tudi poljudna strokovna besedila in vodimo razgovor, ki temelji na prebranih besedilih, predhodnem poznavanju slovenskih literarnih del, na kulturni in naravni dediščini, na starih navadah in običajih ter prenosu znanja in izkušenj na mlajše generacije. Gostje, ki jih občasno povabimo, popestrijo srečanja in udeležence spodbudijo k razgovoru. Razgovori so obogateni s predmeti in drugim knjižnim gradivom, predvajanjem kratkih filmov in glasbe. Prebrali smo Prežihove solzice, v solzicah pa smo zbrali 3 pisanke. Tema pogovora so bili velikonočni prazniki nekoč in danes. Popestritev pogovora s predmeti, kot so velikonočni zajček, čokoladna jajčka, pisanice, različne strokovna literatura, s katere preberemo določene značilnosti praznika in obujemo spomine na stare čase. Ko zagledaš ti nasmejane obrazek, te prvič vidijo, ker jim še nič nisi dal, sam pršil si, je to neverjetno. To je res tako lep, en lep odnos in vidiš, kako jih razveseliš. Ni važno, kaj jim bereš, kaj se pogovarjaš, sam da si in je res nekaj neverjetnega. Res, to so taki ljudje, ki se veselijo vsega srečanja s komorkoli. Thank you.
Bralna srečanja Modro, brati in kramljati, ki v domu v predvoru in v Naklem potekajo enkrat mesečno od februarja leta 2012 dalje, je dobrodošla nadgradna bralnih aktivnosti za naše stanovalce. Skupine v predvoru se udeležuje 10 do 14 stanovalk, ki vsak mesec preberejo določeno knjigo po izboru gospe Milene iz mestne knjižnice Kranj. Prebrane knjige so istočnica za zanimive pogovore med stanovalci in na skupini z gospo Mileno. Vsebino prebranih knjig pa so deležni tudi ostali stanovalci, saj ena od stanovalk, gospa Praznikova, redno vsak mesec za domsko glasilo Klas napiše povzete knjige in svoje razmišljanje o njej. Udeleženke nestrpno pričakujejo, katera knjiga bo naslednja in trenutno berejo 27. knjigo. Z gospemi se srečujemo enkrat mesečno. Pripravljam različne knjige slovenskih in tujih avtorjev. Gledam predvsem to, da knjiga vsebuje določeno zgodbo, o kateri se lahko potem pogovarjamo. Ponavadi prinesem sabo tudi kakšno drugo knjigo, torej knjigo z drugačnim naslovom, vendar pa ima podobno temo kot knjiga, ki smo jo brali pretekli mesec. Moram reči, da so gospe zelo dobre bralke in odlično debatirajo pri urah in tudi povedo svoje mnenje, tako da nam nikoli ni dolg čas. V zadnjem mesecu sem prečitala knjigo in jo doživela in v njej napisala svoje občutke. Bilo je žalostno in veliko sem tudi jokala zraven. Jaz sem veliko tega iz te knjige, kot sem jo zdaj čitala, sem tudi doživela. Rada berem zgodovino. To se pravi staro, zdaj le čist novo, pa ne. Premišljujem, kako so stari ljudje živeli včasih. Še danes kakšne kje živijo, ne? To me zanima. Ne? Kako se preživljajo. Ne? K imamo le izbiro knjig, bodimo zadovoljni, da imamo res izbiro. Ne? Medgeneracijski stiki pa so vzpostavljeni z najstniškimi gosti, ki predstavljajo svojo ustvarjalnost. Kako se je maček Djuvi znajde v knjižnici? Kot je nabralnik. Ja, nekdo ga je. Nekdo ga je pustil nabralniku, skupaj s knjigami. Ja. V bralnih skupinah z udeleženci s posebnimi potrebami je delo identično kot v skupinah v domovih upokojencev. Potekajo enkrat mesečno, eno uro. V skupini je od 8 do 10 udeležencev. Nekateri udeleženci berejo sami doma. Srečanja temelijo na spodbujanju branja različnih besedil, urejanju spomina in razvoju govora. V centru Korak za osebe s pridobljeno možgansko poškodbo ima bralna skupina še poseben pomen. Zmožnost branja je pravzaprav temelj pismenosti za slehernega in sposobnosti vključevanja posameznika v okolje. Pri osebah s pridobljeno možgansko poškodbo je bralno razumevanje bistveno slabše in okrnjeno zaradi težav na področju vidno-prostorskih predstav, zaradi manjše hitrosti predelovanja informacij, slabše pozornosti in koncentracije in tudi težav na področju spomina. Na bralnih skupinah smo trenirali sposobnosti, ki so pomembne tako za branje kot tudi za razumevanje prebranega. In zato je bralna skupina pravzaprav izredno pomemben del in nova pridobitev v procesu naše rehabilitacije. Hkrati pa z vključevanjem zunanje sodelavke ponuja nove možnosti in izzive vključevanja v družbeno okolje. Bralna skupina mi pomeni prijetno druženje, izpopolnjevanje besednega zaklada in spoznavanje literarnih del. V skupini se počutim zelo zbrano in sproščeno.
Z branjem dobimo pogled v literarne novosti in razglabljanja o tem. Bralna srečanja za slepe in slabovidne uporabnike potekajo individualno. Posamezniku prebiramo gradiva po njegovem izboru. Čuti se, sluti, kot dih in drget, kot čum in šepet, v slednji minuti. Nekaj je v zraku, kot odseva v očeh, kar odmeva v ljudeh na vsakem koraku. Je to za pesem skrivnostni navdih ali ljubezen, njen dih in vzdih? Ja, ta pesem je meni zelo ljuba. Mislim, da tudi kaže na to, kaj jaz tukaj v knjižnici čutim. Nekaj je v zraku. Ja. Ja, že 2 leti sem tako bogata, da prihajam v knjižnico. In lahko rečem, da mi je res obogatila življenje. Takrat sva s možem si ogledala knjižnico, Damjana nam jo je razkazala, oba sva bila navdušena. To pa ne vem, kako je prišlo do tega, da sem jaz povedala, da imam težavo s tem branjem in sicer, da bi brala tisto, kar si jaz želim. In od takrat prihajam vsaki četrtek in se veselim četrtko. Sicer samo 2 uri, zmeraj sta prekratki, pri čem sem najbolj ustavljala v revijah, potem me zanima, katere so nove knjige. Nekaj prebereva iz tega. Vidim, če res tista knjiga, taka knjiga, kot jo pričakujem. Vsekakor za vsako srečanje si izbereš nekaj, kar bi želela, da preberemo tukaj, da predebatiramo tukaj. Seveda imaš možnost, da izbiraš gradivo, ki ga želiš, da ti ga preberemo. Mene lahko rečem, da kar osrečuje. Te 2 uri na teden. Ha! Ja, pač lahko nekaj tvojih želja je izpolnjenih, kar se tiče bralne kulture. Pa še kaj drugega. Ja. Na koncu sezone pripravimo skupno srečanje vseh bralnih skupin, na katerega povabimo avtorje knjig, ki so ga prebrali udeleženci v vseh skupinah. Knjiga je delo slovenskega avtorja. Srečanje je vedno dinamično, saj udeleženci zaradi poznavanja vsebine v pogovoru z avtorjem aktivno sodelujejo. Z organizacijo bralnih srečanj smo v Mestni knjižnici Kranj želeli opozoriti, kako pomembna je bralna pismenost v vseh življenjskih obdobjih, da je branje koristno, da nudi užitek in da vključevanje v bralno skupino pomeni nenadomestljivo druženje in socializacijo. Vabimo vas, da se udeležite naših iskrivih srečanj v družbi dobrih knjig in prijetnih ljudi.